pa družba! Ja, dober dan! Darja, kaj si ti Gašper Rifelj? Vse lepo in lep skupaj v novo leto, ne? Ja, hvala, hvala. Na odru ali doma v objemih, pa vsem veseljakinem in veseljakom srečno, zdravo, predvsem pa objemo polno novo 2024. Srečno. Sreči srce novi. Ja, bravo. Za udobje jutranje budnice poskrbi. Udobje, eleganca, mehkoba. Vse to je Urh. Prti, blazine, predpasniki, na voljo v trgovinah s tekstilom. Urh.si